Slovenci smo zadnjih 20 let o cenzuri več poslušali, kot jo doživljali. ACTA pa nam zdaj pod krinko zaščite avtorskih pravic grozi z metodami nadzora, ki ne spadajo v 21. stoletje. Edina inštitucija, ki lahko dokončno ustavi sporazum ali v njem odpre javno razpravo, je Evropski parlament. Zato so ustvarila spletno pasico, ki uporabnikom omogoča, da v dveh preprostih korakih pošljajo protest na elektronsko pošto svojega naslova. Več kot 100 predpripravljenih tekstov vsebuje znana in manj znana dejstva o sporazumu, ki uporabnike izobražujejo, slovenskim poslancem pa dajo veljavne argumente proti sprejetju ACTA. V plavi mešanih sporočil o sporazumu je še najbolj pomembno, da Evropski parlament sporazum ustavi in omogoči široko javno razpravo o zaščiti avtorskih pravic in preprečevanju cenzure. Glas protesta iz volilne baze je najboljše zagotovilo, da bodo slovenski poslanci v Evropskem parlamentu to tudi storili.